bilo, najkrat je izvlekla želo. Zavedamo pomena besede čebel. Ohranimo čebelo. Saj smo z ustanovitvijo čebelarskih krožkov v šolah naše občine zagotovili ohranjanje čebelarstva doma. Zavedamo se, da nam čebele oprašujejo naravo. Opraševanje pa vpliva na pridelavo hrane. Tako za nas kot živali. Čebeli pridelki pa so poplačilo truda čebelarja. Spoštujemo marljivo čebelo, zatorej. Kupujmo slovenske pridelke, pridelke lokalnih pridelovalcev, ker se zavedajmo pomena samooskrbe, predvsem pa ohranjena podeželja in zanimanje ljudi za čebelarstvo. Zadevanja obrodila sadove, da se bodo odločitve naše države in tudi Evropske unije usmerile v to stran, da bodo res razglasili dan čebel v maju in da bo to res postal kot pomemben praznik. Čebela je namreč v naši kolekciji izjemno pomembna, zaradi tega, ker se zelo radi zgledujemo po njej. Namreč obrtništvo, podjetništvo, tudi delovanje naših ljudi v društvu se zelo zgleduje po čebelah, v njihovi marljivosti, pridnosti, tako da je to en zelo pomemben motiv, ki ga zasleduje v našem okolju. En glas soglasno podprla naš predlog in tako v bistvu čebelarski svet že sprejema ta svetovni čebelarski dan na rojstni dan slovenskega čebelarja Antona Janša, kar je ena posebna zahvala vsem generacijam slovenskih čebelarjev, ki so ustvarile v svetu res enkraten imidž, da svetovno čebelarstvo zaupa, bom rekel, našim pobudam in našim predlogom. Verjemite, da ni enostavno, da je na majhna Slovenija tudi v čebelarskem svetu uspe z neko pobudo. Še enkrat pa pravim, takega dobrega imena slovenskih čebelarjev, kot ga imamo ta trenutek slovenski čebelarji v svetu, si slovenski čebelarji sploh ne predstavljamo.